Pozdravljeni. Danes si bomo tako na blic pogledali, kakšna je vloga čakr in hare in kakšna je razlika. Torej, da mi lahko funkcioniramo v tej naši materialni realnosti, zato rabimo energijo. In ni dovolj sam ta energija, ki jo dobimo od hrane. Mi smo odvisni tudi od te, rečemo temu, univerzalne energije, ki prihaja od zuni. In takrat, ko govorimo o tem našem neposrednem energijskem napajanju, takrat se torej srečamo z izrazoma, kot sta čakre pa hara. Čakre so nekakšni energijski vrtinci, ki srkajo vsaka, se pravi glede na to, za katero čakro gre, srka neko specifično energijo. Glavnih čakr je 7, drugačih imamo pa v sistemu strašno velik. In teh 7 čakr je razporejenih takole vzdolž trupa do vrha glave in z energijo napajajo med drugim tudi glavne žleze. Drugač pa energija, ki jo te čakre srkajo, ta energija se vklopi v omrežje meridijanov, v eterično telo, se torej po celem sistemu razporedi. Torej, če hočemo biti mi zdravi, mora ta energija skozi cirkulirati. In da lahko cirkulira, bi mogle biti čakre kakor toliko aktivne. Ampak obstaja nek problem. Torej, kot prvo, vsaka čakra neko čist specifično energijo črpa vase. In ta energija, oziroma v kakšni meri jo bomo deležni, to je odvisen od različnih psiholoških življenjskih področij. Recimo, da dam primer, druga čakra črpa neko energijo, koliko bomo mi iz razpoložljivega spektra te energije, koliko jo bomo dejansko dobili. To je pa odvisno od tega, kako mi imamo pošlihtane odnose, kakšni so naši odnosi, ne samo medčloveški, tudi odnos do dela, do kreativnosti, do denarja. Torej, če so te naši odnosi problematični, takrat bomo mi dobili samo v posamezni čakri samo del energije, ki je sicer razpoložljiva. Še to bi mogoče povedal, da v grobem delimo teh 7 čakr na 2 dela. Prve 3 čakre, spodne 3 čakre, se nanašajo na upravljanje s fizično realnostjo. Torej, glede na to, koliko imamo mi odprte pa pretočne prve 3 čakre, glede na to, koliko so odprte, smo mi uspešni v fizični realnosti. Torej, enostavno nanašajo se na upravljanje s fizično realnostjo. Ostale 4 čakre so pa, mi je pa lahko rečemo, da gre za pozornost obrnjeno navznoter, torej na tisto, kar se dogaja v nas. Tudi v čakrah imamo neko polarnost, obstajajo yang pa yin čakre. Yang so nepadne, recimo prva, tretja in peta. Do neke mere so determinirane. Govorili smo v eni prejšnji vdaji o tem, da je vsako življenje fraktalno determinirano in torej je vnaprej določeno tudi, kako približen bojo nam čakre delovale. In tako recimo prva čakra, astrologi bi rekli, da je prva čakra odvisna od naše pozicije Marsa, tretja čakra je odvisna od Sonca, peta čakra je pa odvisna od Merkurja. In te yang čakre se nanašajo na našo fizično, osebnostno moč in sposobnost izraza. Potem parne čakre so pa yin. In te se pa nanašajo na naše čustveno doživljanje sveta. In sicer je druga čakra je povezana z Venero, četrta čakra je povezana s srcem, šesta čakra pa z Jupitrem. Sedma, ki se nanaša na Saturna, nikoli ne more biti povsem odprta, če so ostale neusklajene. Preden gremo na haro, bi rekel sam še neki. Sicer je res to, da vsaka čakra črpa v sistem specifično energijo, ampak te čakre so tudi povezane. Recimo primer, šesta čakra krmili prvo.
Prva čakra je povezana recimo z nadledvično žlezo in s takimi procesi v telesu, kot je krvni pritisk. Danes, preden sem šel semle na snemanje, sem bil na kavi in sem pri sosednji mizi slišal tole misel. Ja, če imaš pa ti visok pritisk, je pa dobro, da daš kdaj kri. Torej, visok pritisk imamo mi zaradi drugih stvari. Rekli smo, šesta čakra krmili prvo. Mi smo čist v analitičnem umu. Če je šesta čakra, torej polna analitičnega uma, če stalno v nečem razmišljamo, enostavno ne zmore ustrezno krmiti prve čakre. In ran zato, ker je temu tako, ker smo vsi, bom rekel, mentalno preobremenjeni, je toliko problemov z visokim krvnim pritiskom, pa sploh z en kup zdravstveno stvarmi povezanih s trebuhom. Toliko čakrah, torej še enkrat bi rad poudaril to, da čakra glede na to, kakšen človek si ti, glede na to, ti črpaš energijo in stalno si v tem krogu. Če nič ne spremeniš, torej, če ne najdeš ene poti, da to energijo ukrepiš, boš stalno se ukvarjal v življenju z istimi problemi. Ampak hec je v tem, da sprememba ni mentalna kategorija, ampak energijska. In to spremembo lahko najlažje naredimo tako, da aktiviramo našo haro. Kaj pa je hara? Japonci ta izraz prevajajo morje kot morje energije, drugače pa ta izraz se nanaša tudi na trebuh. Torej, hara je ni tako kot čakra, nek vrtinc, prek katerega bi mi lahko dobili energijo, ampak je bolj, bom rekel, nekakšen energijski portal, skozi katerega ti energijo lahko potegneš ali pa tudi ne. Odvisen, koliko imaš tukaj pozornosti. Majhni otroci so že itak iz faze nosečnosti navajeni sami potegniti energijo. Čez popkovino, še otrok v fazi nosečnosti, z mamo, on more sam hrano potegniti. In potem, ko se otrok rodi, mi vidimo, da je navajen imeti pozornost v trebuhu in on stalno diha s trebuhom. Potem pa ga mi skozi proces vzgoje, ga filamo z raznimi pravili in zavestnost gre navzgor. Čakre začnejo delovati, kakor pač deluje in on je popolnoma v analitičnem umu. Na haro pa pozab in tukaj se ne dogaja več nič. Zgubi intuitivnost, zgubi tudi druge sposobnosti, ki so vezane na to, na usmerjanje, se pravi na kreativno usmerjanje na realnost. Torej, kar se hare tiče, jo imajo recimo tako Kitajci kot Japonci za silo pomembno tudi zaradi nečesa drugega. Menijo, da skozi haro pride v telo duša in ga tudi zapusti. Zato je recimo pri Japoncih obredni samomor, harakeri. Torej, oni enostavno tukaj zaprejo portal, kjer lahko duša pride noter in gre ven in se pravi, človek je mrtv. No, zdaj pa, kako bi mi haro aktivirali in kaj nam to prinese? To je povezan seveda z vprašanjem, kje naj bi bila naša zavestnost. Haro nekateri povezujejo, mislijo, da je del druge čakre, ampak glede na to, da je hara pravzaprav en tak kompleksno področje, ki zauzema prve tri čakre, če gremo zdaj na analogijo čakr, lahko rečemo, da je področje hare oziroma aktivnost hare spet takole, ne? Bolj je hara aktivna, bolj smo mi uspešni v materialnem svetu. Zato bi bilo, glede na to, da mi v materialnem svetu tudi živimo, bi bilo nekako naravno, da imamo pozornost, zavestnost mi v hari. Ampak recimo ezoteriki nas skozi učijo, da mora biti zavestnost v srcu. Ampak glede, en problem, do česa pride, če imamo res zavestnost v srcu, mi imamo pa haro zaprto oziroma prve tri čakre nepretočne. Do zdaj smo se že naučili to, da se energija kopiči tam, kamor usmerjamo pozornost. Če bi mi recimo usmerjali pozornost v srce, kaj bi se zgodilo?
Mi bi se bolj zavedali svojih dejanskih potreb, pa še bolj bi bili žalostni, ker, jih, ker življenje ni tako, kot si želimo. Ampak, če imaš nepretočne prve tri čakre, ki se pa nanašajo na upravljanje z materialnem svetu, ne bi mogel narediti nič. Se pravi, še bolj bi bil mogoče nesrečen, bolj se zavedaš krivic in takih stvari, ampak nič ne moreš narediti. Tle so lahko še drugi problemi. Recimo, energija lahko tudi zastaja tukaj v predelu srca. Takrat bomo razen pritisk čutili. Ampak v vsakem slučaju to ni prav dolg. Nekam ta energija gre. In če ne more steč dol, da bi se uzemljila, da bi se uresničila tist, kar mi čutimo, bo šla na vzgor in vklopila se bo v naše koncepte. In v želji, da bi bili mi duhovni, bomo ratali še bolj polni pravil in pa bomo začeli govoriti. Ja, duhoven nisi, če ješ to, pa če kadiš in duhoven si, če si tak, pa tak, pa tak. A vete, duhovnost je v resnici samo sproščenost. Torej, mi bi mogli biti s pozornostjo usmerjeni v haro. Kako to najlažje naredimo? Najlažje naredimo tako, da začnemo kot prvo dihati s trebuhom. Če mi zavestno dihamo s trebuhom, bomo se prav zavestnost spravili sem, tukaj se bo energija začela kopičati in trebušen del ima tudi funkcijo oziroma sposobnost, da lahko energijo skladišči. Če bomo mi torej v coni trebuha energijo skladiščeno, jo bo sistem lahko potegnil takrat ven iz tle, ki jo kjer rab. Recimo, ne vem, se ti trenutno zgodi eno obolenje na enem drugem delu telesa, sistem bo potegnil uskladiščeno energijo iz tukaj. Druga stvar, če smo s pozornostjo v hari, torej mi dobivamo skozi haro v sistem novo energijo, svežo energijo, ki ni vezana na razne poglede, na naša življenja, tako kot pri čakrah. Namreč, sveža energija vsebuje sveže informacije. Ko dobimo v sebe sveže informacije, dobimo nove ideje. Ko dobimo nove ideje, pa novo energijo, se priložnostem ne bomo izogibali, ampak bomo vsako priložnost izkoristili. Poleg tega, se pravi, lahko rečemo, da ko ti enkrat pozornost usmeriš v haro, pa tukaj začneš nabirati energijo, se bojo posledično tudi čakre začele čistiti, ne da bi ti sploh kaj delal zavestno na čakrah. Postal boš bolj intuitiven in instinktiven. Instinkti niso povezani samo na preživetje. Povezani so tudi s tem, da nas nezavedno usmerjajo na vse cilje, ki so s preživetjem povezani. Mogoče ste kdaj opazili, da če si pogledate ljudi, ki so v življenju zelo uspešni, težko najdete povezavo, da je ta uspešnost vedno povezana z brihtnostjo. Ni sicer inteligenca, ni zanemarljiva, ampak oni so enostavno instinktivni, se pravi, imajo instinkt, ki jih stalno usmerja k ciljem, ki prinašajo rezultate. In torej, nas bo instinkt usmeril, ko bomo enkrat imeli zavestnost v hari. Tudi intuitivni bomo. Recimo te stvari, kako je z instinktom pa intuicijo, mi najbolj vidimo v kakšnih borilnih veščinah. Torej, za borce raznih borilnih veščin iz vzhoda je sploh znano, da so stalno v hari. Oni so tudi zelo trenirani, njihovi gibi so zelo hitri. Njegov nasprotnik ne more njegov gib predvideti z analitičnim umom. Aha, on je šel v tole kretno, zdaj moram pa jaz narediti tole, da se obranem. To gre vse, če si ti v hari. Tebe nezavedno te usmerja, da še preden on gib naredi, boš ti že proti gib naredil. Te stvari, čeprav neraven v povezavi s haro, proučuje tudi klasična psihologija. Torej, tej sposobnosti pravi adaptivno nezavedno. Torej, da smo mi sposobni ene stvari spoznati sam prek pogleda, se pravi ozadje materialne realnosti, da smo sposobni prepoznati, recimo, če nekaj sam vidimo ali pa niti ni nujno, da vidimo. Torej, če je
Če so čakre takšne, kot so odraz našega ega, odraz tizga, ker se pravi naših programov, je hara oziroma naše bivanje v hari, odraz tizga, ker v resnici so. Enostavno je tudi vstopna točka do naših skritih sposobnosti, do vstopa v druge dimenzije in ne nazadnje, mi delujemo iz srca dejansko samo takrat, kadar imamo zavestnost v hari. Bravo.